Ko ti voda teče, ne? To ne ja nehaš lulat. To lulaš, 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 pa se ne, moš več zvece ostati. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Že uživate v novem razgledu iz dnevne sobe. Od zdaj naprej bomo vedno več tu snemali, ker vedno bolj se gradi, malo še pa se bomo vselili. Danes bomo pa šli malo na dogodivščine, na Roglo. Probali bomo iti na tisti ta novi stolp, ko so ga zgradili. Če nam bo uspelo, ker še nadovolijo, naj bi bilo otvoritev naslednji petek, ampak mi bomo probali danes priti gor. Bili smo malo bolani prejšnji teden. Lijem je kar fejs bil bolan, je malo šmrkal, še zdaj šmrka, joka. Jaz pa tudi. Da se malo pojezno, non stop skremo, ribam tule okul, da bo boljši, pa še zdaj nič ni boljši. Prišpeli šmo. Obe pa tako umira, tako vedno nam treba oti. Uj, krampo, že da tu pa nič omej, takle, pa bo boljši, ne. Že pa gremo naš prehode, samo kam. Gremo prek ceste, gremo prek ceste, gremo prek ceste, gremo prek ceste. Zdaj smo pa na gori, na Rogli. Samo snega ni, nikjer za videti, preveč toplo je, da bi se smučali. Lijam, jel? Kaj ti je fajn se voziti. Ti je fajn, ne? Mami pa naj slika, čaki, se moramo maknet. Čaka. Malo samo sprehajali v naravi, kot že nismo mi v naravi doma. Pa bolj zanimivo je, ker tu vidiš malo bolj... Želiš krave, se rečeš po poti. Pozor krave na progi. Malega sem skoraj postirila se gno. Sej pa bi ga streslo. V temo smo prišli, v temo. No, z lesa, pa nisi ga videl? Ne. Čakaj malo. Grem jaz kul, pogledajte, če se kik dame priča, pa preplejca tu gor. Jaz sem tako specialno oblečen za plezanje v gore, da bolj specialno ne bi mogel biti. Kako pa naj tu mimo prijem? Te tam, pod most bi lahko šla vidva. Preplezal sem goro, Mount Everest. Just don't kill yourself. Ja, takle. Pis, aaa. Tiste moste, ki sem bil. Te je bilo kaj strah, da bom dol padel. Ne, želela sem si, da bi. Hecam se. Evo ga težkega misleca. Noge prekrižene, pa gremo razmišljati, kaj oni delajo. Mam je pa samo slikari, pa delo gor na Instagram. Instagram for life, jo. Kaj to Rogla ali to fun park Rogla? Rogla je, da. Genius. Pa smo se ustavili na pijači, Liam pa na sandviči, evo, pa njegov sandvič, iz medveda narediti sandvič. Mami nama je šla, a ne dol metat. Kak je fajn, ko se rin trese. Boma videla, če bo znala prav prinesti, jel? O, kelnarca je prišla. Nima za jest? Ne, reka da hrane pa nima, ko sem odla. Lepo daja si. Vrzi, sja. Vrzi. Bravo. Milko smo srečo. Leči, videl te krave, tako videl krave. To so gošne krave, Liam. To so one milke, ko delajo čokolado. To živijo tule gor v gošah. Pa... Kok se je razjezla ona. Pa pridejo pastiri, spizdijo mleko, pa narejo milko, čokolado, ne? Ti veš, da je milka avstrijska, ne? Vse zato pa tudi krave so tudi pobegnale iz Avstrije. Po takih koreninah, ko smo prišli s totem vauzekom, še čudno, da se ljudi niso vprašali, če smo idioti. To se žive, ja ne? Mami pa Liamček sta tamle. Fak, ko je visoko. To je prva platforma, pa že to je visoko. Evo, mahata. Druga platforma. Fak, neki. Tripam jesem. Neki dol. Gremo še do konca vrha. Moram priznat, mene je strah kot tudi.
A ti je bil gor ta na stolpnici, neki gor. A ti je bil kaj pa midva? Visoko, midva sta bila tu, ne? Pa smo mogla tu čakati. Tu sta mogla čakati. Nekaj sem čudil, da si se jokal. Ja, ko sem ga zdaj na konci sem ga dala v ziček, to pa mi ni pasalo. Visoko, visoko, ja ti bil, visoko, visoko. Na doble. Zdaj pa gremo, zdaj pa gremo. Malo ljudi notri hodijo na toto pot med krošnjami. Should we go? Ha? Ne moramo za ziček. Niže, ne? Oh. Zaklejene vrate so. Nekaj bomo najdli način odpriti. Žal ni dostopa do totega sprehoda med krošnjami. Pač bi bil dostop ilegalen malo prek ograjice. Hop, malo splezaš meter visoko pa si prek, ampak... To je ilegalno dejanje. Pa... Ne, ne upam. Ilegalno dejanje. Ilegalno dejanje, fuck sake, I'm not doing this shit. No vse bi neče ne bi snemal samo. Ne, mam lijama pa. I don't wanna get in trouble. Tak, da bomo mogli počakati na naslednji teden. Evo, story time. Kaj se je zgodilo, oziroma kak je potekalo rojstvo našega malega, dragega Liama? Zakaj se to razlagama? Ker naslednjo soboto, oziroma naslednjo nedeljo je njegov rojstni dan. Prvi rojstni dan. Prvi rojstni dan, prva svečka. Malo obudimo spominčke. Čke na porod. Ja, tisti petek, kak je bilo, minja smo bila pri ginekologu. To se spomniš, da je bil petek? Ja. Res? Ja. Oh. Ja. Še jaz se nas spomnim, kjer je dan je bil. No, torej petek. Se spomniš, si bila pri ginekologiji, ja. Pregledal, če vse je bilo vse normalno. Ja, je bilo vse normalno. Rekli so mi edino, ja, da imam nekak poln mehur, ampak jaz sem pač mislila, da pač krmelulat, ne. Nisem pažnje polagala na to, da je, bi bilo to kaj s tem povezano. Ultrazvok je naredil, ampak je vse normalno izgledalo. Ultrazvok je bil pa vse normalno. Kaj se je pol naredilo? Šla smo domov od ginekologa, ova mi je pobruhala celo avto. Ja, točno. Tak celo nosečnost ni bruhala, nič ni bilo narobe z njo, ampak gliš tisti mesec pa pol pred porodom, ova je brrr, celo avto pa bruhala, ja. Kaj te je bilo, slabo me je. Iz petka na soboto po noči, ova gre do pol noči lulat, oziroma, ja, v benih ja. Jutro je bilo, gre lulat, točno, pa gre... Kristjan, mi je voda otekla, ali kaj je to, jaz ne vem. V najeni sobi je bilo na leh taka krvava ja, kepica. Te pa je bil čap, sem se... Oh, ova je bila tako panična, da tega ni videla. Jaz tega nist videla. Tako je zgledalo. Pač... Kaj si ti pucal to? Ja. Si bila tako na WC pa, ti, pa je skoč lulala v eno, je rekla, jaz lulam neskončnost. Ko ti voda teče, ne? To ne nehaš lulat. To lulaš, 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 pa se ne moš več z WC ostati. Sem si natlačila tožnit onih vložko noter, da mi ja ne okej skoč steklo. Pa še vse eno, smo prišla vuni za avta v Maribor, je taj bilo, ona se začela dret v avti, je popadke začela dobivati na 5 minut v avti. Prej sem prišla do bolnice, so bile moje hlače gnile, mokre. Pa ne samo to, še pred zaklenjeno bolnico smo prišla. Če nisi povedala, da je stranski vod. Oh, ja. Ja, popadke že imate na 5 minut, samo ne bi smeli roditi. No, pol pa so te injekcije zašpanali za tisto, da za razvoj Liamovih pljučk, pa za zbijanje opatkov, ampak na žalost je pol proti, niso, proti v soboto, v soboto v, ob 2 jutru smo prišla v bolnico, zvečer ob 8 je pa rodila, 2 minuti do 8 mislim, da je rodila. Ja, točno tak, tak da, se je dobro zapomnil. Tak da ni dolgo, ni dolgo, ja ti oboje, ti, ker ti si vsega bil kriv vseh problemov. Ja, kaj še se je pa pol naredilo, pa je pa faso vse, kaj je bilo možno. Od kolaps pljuč, zlatenice, nekaj še sumli na neko sepso, pa ne vem kaj je bilo s tem. Se je imel sepso. Ja, sepso, prebolel no. Sepso. Rekli so, da je v glavnem bo umr, tako da smo mi bila čist fertik. Tota pametnjakovič je pa fasala alergijo na, na tista zdravila, hudičo, tako da je še imel en teden, 14 dni v bolnici. Smisel, da bo ta obadva pa umrla. Na zdravilo za Liama, tako da je Liam bil kriv, da sem skoraj jaz umrla. Hvala Bogu. Ni bilo nič, da se smejimo na tudi račun, ampak takrat ni bilo tako smešno. Takrat ni bilo smešno. Takrat je res, zares šlo. Dala smo svašta skozi, ampak hvala Bogu. Mama zdravega, malega mladeniča tamle. Mali! Ko si ti zaspal? Ne, šuhaj si čoha. Jel, reči zdravo! Kaki špot si, ne? Ja. Zdrav kot ren, tako da hvala Bogu, da je šlo po poti tako, je moglo iti. Dobro. Preživeli smo. Preživeli smo. Naslednji teden pa malček praznuje eno leto. Bil je pa en mesec pa pol prehitro rojen. Hvala, da se bo zaželi na in story time. Mi pa gremo zdaj nekaj pojest, ker smo zelo lačni. Liam ima svoje pregrizke tu Safari Zone. Mi smo se napapcali, dan se počasi približuje koncu. Mi odhajamo domov. Če ste gledali cel video, pol vam je ziher bil všeč, kliknite like button. Naročite se na naš kanal. Jo, Liam, se gremo domov. Papa moramo reči prvo. Papa, tak da, hvala za vse skup, hvala za ugled. Ne, papa.
Vidimo se naslednji teden, ko bomo pa res šli med krošnje gor. Pa pa! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.